Mladina. Kdo smo? Kaj smo? Ve kdo? Mogoče vemo le mi, mladi, sami. Smo skupina ljudi skoraj enakih starosti. Generacija, ki je najbolj pomembna v današnjem času. Kot radi rečejo, na mladih svet stoji. Ampak zakaj ta rek? Kaj vidijo v nas? Kaj pričakujejo od nas? V nas vidijo našo razgledanost v času tehnologije, vedenje, odnos in razmišljanje, a najbolj bistveno je, kako se mi izražamo. Načinov za izražanje je veliko. Najbolj pogost način izražanja je govor. Mnogo mladih se izraža skozi svoje hobije. Že v času šolanja pa mladi pokažemo različna zanimanja in interese za poklic, ki smo si ga izbrali, in s tem je pred mladimi nova pot izražanja. Ozrimo se na nekatere mlade, kako se izražajo skozi svoje delo. Risarji. Oni se izražajo na list papirja. Njihove risbe, slike in umetnine nam lahko povedo veliko več, kot si predstavljamo. Vsebujejo njihova čustva, trenutna razpoloženja, ki so bila prisotna ob ustvarjanju, razmišljanja in predvsem njihovo ustvarjalnost, ki jo imajo in ki jo razvijajo iz dneva v dan z novim znanjem. To še ni vse. Nismo vsi risarji. Poglejmo med modne kreatorje. Kaj je njihov največji čar? Seveda kreacije, obleke, modni dodatki, ki jih ustvarjajo. Ampak v tem vsi vidijo spet samo ustvarjalnost in spretnosti, ki jih imajo pri delu. Ampak odkje pridejo vse ideje za kreacije, ki jih ustvarijo? In smo spet pri izražanju. Spet so prisotna čustva, razpoloženja in razmišljanja. Zaradi teh dejavnikov je toliko različnih kreacij na svetu in toliko različnih modnih kreatorjev. Vsi se po nečem razlikujejo. Nikoli si niso enaki, lahko so si samo podobni. Da pridemo še malo dalje, poglejmo še malo bolj tehnično mladino, ki preživi svoj čas za računalnikom in takšne vrste ustvarjanja. Fotografi. Ja, fotografi. Tisti ljudje, ki imajo vedno fotoaparat v rokah in fotografirajo vse, kar pride pred njih. Spet ni tako, kot vidimo na prvi pogled. V njihovih fotografijah se skriva veliko več kot le motiv trenutno ujet v objekt fotoaparata ali kamere. Vsaka fotografija nekaj pripoveduje, skriva v sebi tisto nekaj, kar je fotografa navdihnilo, da jo je posnel. Izražanje skozi delo nam je prav tako en način, saj nekaterih stvari enostavno ne bi bilo mogoče tako povedati, kot jih lahko prikažejo skozi delo in s tem dodajo še večji čar. Če smo že pričeli z mladimi, ki so veliko za računalnikom in so bolj računalniški molji kot knjižni, pa se ozrimo še malo dlje in poglejmo med snemalce in montažerje, kaj pa oni počnejo in kako se oni izražajo. Vsi pričnejo nekje na začetku, zgolj ljubiteljsko, za hobi. A ko pa začutijo tisto željo, da pokažejo tudi drugim svoja dela, je pa potrebno izbrati pravo pot in izbrati pravi način za prikaz. Najbolj pogost način izražanja v današnjem času je video. Z videoposnetkom prikažejo živo sliko in z gibljivimi scenami ustvarijo posebnost tega dela. Pri tem snemalci in montažerji vložijo vsa svoja čustva, znanje,
ustvarjalnost in veselje do tega dela, da bo izdelek na koncu pritegnil čim več gledalcev. Seveda, ni pomembno samo to. Pomembno je tudi, s čim to delajo in preko česa nastanejo končni, kratki filmi, videoposnetki in podobno. Kaj pa dela on? On se izraža na svoj način. Vejpanje, to je njegov hobi, ki ga veseli, ga pomirja in sprošča. Ljudem se na prvi pogled to ne zdi neka umetnost ali kaj posebnega. Po ogledu videoposnetkov pa marsikdo spremeni svoje mnenje in se želi tudi sam preizkusiti v tem. Začetek je vedno težak. Tako je bilo tudi pri njem. Vsi so se vedno spraševali, kaj je to vejpanje, kaj so to triki z dimom. Bilo je veliko norčevanja na njegov račun, veliko brezvezno izrečenih besed. Nikoli niso videli nič posebnega v tem, ko jim je povedal ali pokazal, pa vendar s prikazom preko videoposnetka zanimanje pričelo naraščati. Ljudje so ga pričeli gledati bolj pozitivno, z več spoštovanja. Po več objavljenih videih je pričelo zanimanje rasti in odzivi so bili res enkratni. Povpraševanja po novih videih in trikih je bilo vedno več in s tem je naraslo tudi veselje do tega dela in hobija. Skozi videoposnetke je viden način dela, njegova ustvarjalnost in veselje do vejpanja. Tako se izraža on skozi video. Vlije svojo ustvarjalnost in čustva v delo. Je eden izmed tistih, ki povedo več skozi svoje delo, kot pa z besedami. Vsakdo ima svoj način izražanja. Izberemo in odločimo zanj, pa se sami.